Spoštovani, obveščamo vas, da je 4. novembra 2020 zavedno zaspal Franc Planinc. Soprogi Fridi Planinc in vsem družinskim članom izrekamo iskreno sožalje. Franc Planinc je bil velik borec za pravice vseh oseb z okvaro sluha. Od rane mladosti se je dejavno vključeval v skupnost gluhih in naglušnih na lokalni, državni in mednarodni ravni, tako za časa skupne bivše države Jugoslavije kot na številnih mednarodnih kongresih. Med številnimi funkcijami, ki jih je imel na različnih področjih dela in življenja gluhih in naglušnih, je bil od leta 1992 do 2009 tudi predsednik Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije. V tem času je pomembno prispeval k razvoju in napredku sistemskega dela zveze in društev, kot tudi na področju zakonodaje in individualnih pravic vseh kategorij oseb z okvaro sluha. Franc Planinc je zaradi svojega dolgoletnega dela in zaslužkov tudi častni član Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije. Za vas smo pripravili krajši videokolaž večjih dogodkov iz življenja in dela pokojnega predsednika in častnega člana ZDGNS. Pred videoprispevkom pa nas bosta na kratko nagovorila tudi sedanji predsednik ZDGNS Mladen Veršič in bivši dolgoletni sekretar ZDGNS Aljoša Redžepovič. Franc Planinc se je rodil leta 1937 v Domni Dolnjih Vremšah na Primorskem in šolanje je opravil na grafični šoli, kjer je pridobil poklicno izobrazbo ročni stavec. Kasneje pa je nadaljeval šolanje na grafični šoli v Zagrebu. Poklicno je bil en od vodij proizvodnje v učnih delavnicah, kjer je takratni kruh imelo veliko gluhih. Bil je kar pomemben član takratnega vodstva učnih delavnic in priznan strokovnjak. Pri delu gluhih je njegova pot bila zelo razvejana. Leta 1981 je bil član predsedstva Lica oštećenih sluhom Jugoslavije in tudi v predsedstvu takratnem jugoslovanskem je igral pomembno vlogo. Kasneje je postal predsednik Ljubljanskega društva in leta 1992 ali 1993 je bil na skupščini zveze izvoljen za predsednika Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije in to funkcijo opravljal do leta 2009. Zapomnili si ga bomo kot zelo močnega predsednika. Gluhi so takrat imeli in verjetno še danes radi, da je predsednik močna oseba. Zelo se je zavzemal za to, da so gluhi zasedli vse funkcije v upravljanju zveze in zelo je poudarjal, da moramo sodelovati v Sloveniji predvsem z Nacionalnim svetom invalidskih organizacij Slovenije in se povezovati na različnih področjih mednarodnih z gluhimi in naglušnimi v Evropi in v svetu.
V času njegovega mandata smo imeli številne delegacije na zvezi, tako iz Organizacije združenih narodov, Združenih držav Amerike, Kitajske, Anglije, nekdanjih republik jugoslovanskih, Avstrije in verjetno sem še koga spustil. Na zvezi bila tudi takratna predsednica Svetovne zveze gluhih, predsednik Svetovne organizacije naglušnih in predsednik Evropske zveze gluhih. Pri razvoju programov je izrecno poudarjal vlogo znakovnega jezika in to zelo dolgoletno bitko, lahko bi rekel tudi vojno, smo kronali leta 2002 z sprejetjem zakona o priznanju znakovnega jezika v Sloveniji. Leta 2008 je parlamentarni odbor, matični odbor za invalide v parlamentu, imel posebno sejo, ki je bila namenjena problematiki gluhih in naglušnih Slovenije, kjer je tudi odigral zelo pomembno vlogo. Sodeloval je, kot sem rekel, že pri razvoju programov. Pomembna vloga pa je bila njegova tudi v tem, da se je izrecno zavzemal za ustvarjanje pogojev za življenje in delo vseh naših društev, ki so v času njegovega mandata pridobila ustrezne prostore za delo. Sodeloval je tudi pri investicijah na zvezi, pri matični stavbi zveze, v Fjesi, v domu v Piranu, v Moravskih Toplicah, tako da je njegovo delo je prepleteno z vsemi uspehi zveze. Tudi moj spomin, saj nanj sva dolga leta sodelovala, je bil, da je bil izredno močen, dosleden, zahteven in da sva velikokrat sedela in izmenjavala mnenja o tem, kaj bi bilo dobro za našo organizacijo. Menim, da se lahko gluhi in naglušni spominjajo nanj kot na zelo velikega moža, ki je veliko dosegel in je zaslužen za velike uspehe.